in reakcija na mariborski klopi. Vršič podaja. Vršič, in gol! Zadetek Vršiča Skota. Slabo so v celjski obrambi ocenili tole podajo. Dare Vršič, ki se je izkazal dvakrat ob koncu prvega dela podaljška, pa zdaj v nadaljevanju je zadev za vodstvo Mariborčanov 2-1. Poglejmo še enkrat, zelo zavita žoga. Slabo je to podajo ocenil Kotnik, pa tudi drugi igralci. Poglejte, Podlogar je mirno stal tam pred vrati, ni poizkusil.